Onda, pozdravljene, moja ekipa, sledilci i na vseh kanalih. Okay. Tema je danes prehrana, ker v tem decembrskem času definitivno je večji izziv, kako v prehrani ne toliko pojest tistega, kar je zelo dobro, tisto, kar imamo v želji v glavi, da bi radi to pojeli in to tudi pojemo, ampak se pravi, namen tega videa je to, da vas malo opozorim, da probajte to čim manj, nič drugega, se pravi, čim manj. Jaz vas bom probal dati malo moj pogled, kako lahko to tudi naredite. Ok, prva zadeva. Kar se tiče, na primer, poprečno telesne maščobe na telesu, se pravi, nekje poprečno ljudi imamo nekje 20 kg maščobe. Se pravi, to je 8 takih kosov, se pravi, to je model človeške maščobe, nekje 8 kosov take maščobe imamo po celem telesu. Zdaj, namen je to, da ne gremo v proces, da imamo če dalje več takih kosov, ampak da znižujemo telesno maščobo. Yes? Ok, se pravi, približno 20 kg maščobe je nekje 150 tisoč kilokalorije energije in se pravi, 150 tisoč kilokalorije energije imamo shranjeno v telesu. In to hitro pridemo lahko do teh viškokalorij. Se pravi, tukaj sem dal tudi danes v postu na naših kanalih, se pravi, za primerjavo kot rdeče, se pravi, kar pomeni, da nekaj, kar vsebuje veliko kalorij in zeleno, kar vsebuje malo kalorij. In če si primerjamo ena čokolada in en čips, naprimer, če nekdo dnevno poje eno čokolado in en čips, da smo dnevno že vnesli več kot 1100 kilokalorije energije. Pazi, 1100 kilokalorije energije. Mi imamo v telesu lahko nekaj poprečno 20, se pravi nekaj 20 kg maščobe. Odvisno, ne? Se pravi nekaj poprečno, sem rekel. Teda, ena čokolada in en čips smo že na 1100 kilokalorije energije. To je že, če gledamo žensko, skoraj 3/4 dnevnega vnosa po energiji, ki jo telo potrebuje. Rečemo nekje poprečno, ko je sodelo izračune, nekje 2000 kilokalorije energije. Spravi, z enim čipsom in pa z eno milko že dosežemo več kot 50% dnevnega vnosa energije. Samo tako se pravi, namen tega videa, da se stavite malo, zamislite, da za trenutek rečeš, ok, sej mogoče je ta Simon pa kaj prav pove in to je vse. Se pravi, v tej čokoladi imamo noter 550 kalorij energije, 35 gramov maščob, 48 gramov ogljikovih hidratov in pa 8,1 gram beljakovin. V čipsu 524 kilokalorij energije, 33 gramov maščob, 49 gramov hidratov in 5,6 gramov beljakovin. Vidimo, da ta dva proizvoda dobesedno po makrokalorijih sta skoraj enaka. Eno paše milka, drugemu paše čips, v čem je razlika, totalno nobena razlika. Se pravi, oboje, če gledamo na presežek energije, je pač presežek in vso energijo bomo pač dobili potem v smislu lahko nabiranja maščobe. Na drugi strani, v zeleno obarvano imamo gozdne borovnice in pa jajce. Vidimo se pravi, da gozdna borovnica na 100 gramov ima nekaj cirka poprečno 37 kilokalorij energije in pa jajce na 100 gramov 146 kilokalorij energije. Se pravi, prednosti so vse posod, se pravi, manj maščob, manj hidratov, beljakovine, razne prijajce, se pravi, imamo več beljakovin na 100 gramov. Tako da vidimo že tiste nekaj lahko sami, tako nekaj prednosti, katero živilo je bolj primerno. Definitivno v tem času vsi, ne glede, ali sem to jaz, ali sem to vi na drugi strani, bomo zložili čokolado, hrano, katero ponavadi mogoče v tem času, se pravi, v vsakodnevnem drugačnem času mogoče ne to poživamo, ampak se pravi, mogoče zdaj v tem času je to malo bolj seveda na mestu, da se vseeno malo zazremo in rečemo, ok, glej, se ne rabim res kupiti vsako čokolado, pa se ne rabim pojesti vsak čips, seveda, se pravi, moj namen je, da vas obvarujem pred prevelikim nosom energije, ki se v tem času hitro zgodi. Se pravi, to je model približno 2,5 kg maščobe, in se pravi, približno 20 takih modelov imamo približno po telesu, če imamo 20 kg, se pravi, precej maščobe. Drugo, tudi jaz dam svojim otrokom bonbon, piškot in tako naprej, ampak vse je to v neki omejeni količini, se pravi, nič ne to zdaj. Tu imaš 100 g teh cukrov, bonbonov, pojedi jih po prešernovo. Se pravi, želim malo vstaviti določeno zadevo, daj pojedi 3,
pa poje potem neko uravnoteženo porok zraven. Tukaj imam en ta beljakovinski puding, ki je ta beljakovinski puding, se pravi cela, ta je 180 gramski, ima 18 gramov beljakovin, približno kalorij ima 160, se pravi 160 kalorij na celo to. Če primerjamo eno vrečko tega, se pravi, to je 200 gramov, je skoraj 1000 kilokalorij te bombono. In bi rekel, kaj bo pesa eno vrečko? Nič. Ne. Potem tukaj, če gremo na Zdenka Ser Light, se pravi na 100 gramov 140 kilokalorij energije, 19 gramov beljakovin. Se pravi, če primerjam to hrano in če rečem, da to dobesedno sploh ni nekako, mislim, je hrana, ne, ampak so kalorije, je energija, makrohranila, ampak to ni hrana, s katero se bi mogli, se pravi, da se prehranjujemo. Je pa dostkrat se zgodi to, da mogoče sploh otroci, ampak kdo tudi od vas, preveč tega poje. Ne, in potem premalo tega, še enkrat, če te več tega je, zdaj kar se je, se pravi, da znate pravilno brati deklaracije, da preberete deklaracijo, okay, koliko ima to kalorij, koliko ima to mogoče makrohranil, se pravi, da že za pravilno izbiro proizvodov zavarujete, da ne posegate preveč drugih proizvodov, kateri vemo, da imajo več kalorij in da je kalorije težko pokuriti. Večino ljudi misli, da bo potem, če bo več vadilo, več kalorij pokurilo, ja, to je kratkoročen cilj. Mi ne moremo dolgoročno vsak dan tovajati 3 ure, da bomo pokurili vse te kalorije, ki so shranjene v eni čokoladi, v eno čips. Ne gre, tak so proces razmišljanja treba odstraniti. Po drugi strani pa tukaj ne, jej več in shujšaj, razmišljanje spravi, če bom jel več tega, kaj ima manj kalorij, lahko veliko več pojem, ali celo sploh ne morem doseči neko stanje kalorij, s to hrano, katera ima manj kalorij, kot z isto količino hrane, ki ima naprimer neka milka ali čips. Se pravi, če želim pojesti za kalorije primerjavo gozdne borovnice in pa čips, bi mogel pojesti skoraj kilo in pol borovnic, da bi dosegel iste kalorije. Ampak vemo, pozitivna prednost potem tega živila bi bila več vode, več vlaknin. Čips nima nobene prednosti v našem telesu, zato samo bi se dobesedno res eno, grdo rečeno, sranje. Ok, spravi, pasta lepo prosim v tem času, decembra in tudi potem januara, da razmislite, se pravi, da imamo veliko kalorij že sranjih v telesu in da ne rabite novih dodatnih kalorij. Ok, tako da, ekipa draga, lepo pozdravljeni, pasta na sebe. Jaz pa sem vam hvalim oglasim za novih videoprispevkov. Čau, čau!